Seveda, današnja igra je pač divji lovec, kot je v prvem izidu te igre napisano narodni igorkaz s petjem, ki se dogaja leta 1848 na Gorenjskem, se pravi v času, ko so tudi po Gorenjskem se po gozdovih in po raznih luknjah v hribovju skrivali tako imenovani skrivači, ki so poskušali uiti vojaški sukli. Tudi Finžgarjev ded in oče sta bila med njimi in sta mu potem kot mlademu študentu, še prej dijaku, pripovedovala zanimive zgodbe in to je prav gotovo bila ena od osnov tudi za današnjo igro. Seveda pa je Finžgar bil izreden ljubitelj lova. Doma imam ohranjena njegova orožna lista iz leta 1882, zelo zgodaj. Poleg tega je gojil izjemen odnos do lova, pa tudi do divjih lovcev. Večkrat je pripovedoval zgodbo, ko je šel na obisk svojemu nekdanjemu sošolcu, potem seveda graščaku, turjaškemu Auerspergu, in sta pozno v noč modrovala in potem ga je konj pripeljal do njegovega domovanja v Želimljem, kako se je večkrat zgodilo, da na enem delu, kjer cesta vodi po enem takem useku, da je nekaj zaropotalo in je padlo na zadnji del njegovega voza. Ko se je obrnil, je videl, da je tam ležal ali kakšen divji zajec, srna ali srnjak. To je bilo darilo divjih lovcev, ker jih nikoli ni izdal. Dobro je vedel, kateri so divji lovci, na vse zadnje je bil duhovnik in spovednik, ampak seveda svojo spovedno molčečnost ni izkoristil za to, da bi divje lovce ovadil, ali je na nek način sodeloval z njimi. Skratka, to so nekatere iztrgane drobne zgodbice iz življenja s pisateljem Finžgarjem, umrl leta 1962. Jaz sem še nekaj let potem tudi z mojo mlado družino živel v njegovem stanovanju, v njegovi nekdanji delovni sobi smo imeli vse, dnevno sobo, študijsko sobo in otroško sobo. Potem nas je pa življenje zapeljalo na druga pota in na druge predele Ljubljane. Želim vam prijetno gledanje te igre, ki letos praznuje 125-letnico prve uprizoritve. Hvala lepa. Iskreno se zahvaljujemo za teh nekaj utrinkov iz življenja pisatelja Frana Saleškega Finžgarja. Mina je prva. Zakaj sprašuješ? Saj dobro veš. Kako sem nesrečna. Majda, in 3 kruti. Janez, jutri te bodo prijeli. Prosim te, skri se. Pa hočejo dati Gašperju. Gašperju?
vedno bo za mano ta, beži, kamorkoli, zaradi mene. Je že šel. V njegovo gnezdo bomo morali bolj. No, dekletu sem že dal svoje, da bo vedela vasovat s takšnim beračem. Še nocoj ga moramo ujeti. Saj ga bomo? To mu privoščim. Jeseni so mi zmanjkale 3 zelnate glave. Kdo drugih je ukradil, če ne ta berački Vajda? To je pa kaznivo. Ne kaznivo, strogo je kaznivo. Kaj? Ta svojak tudi krade? Najbolje, da ga zvabimo iz hiše. Gašper, ti ga pojdi klicat. Reci, da greš napit in ga boš plačal ti. Z menoj ne gre nikamor. Še pil ne bi, če bi vedel, da bom jaz plačal. No, grem pa sam. Tiste vegaste tudi z lakoto razbijam in ga zgrabim kot mačko. Ješ naj gre. Pa ne reče, da mu je telica zbolela. Dobra misel. Za menoj! Gašper? Saj vas je dovolj. Jaz bom kar tukaj počakal. Poznam tega divjega lovca. Če me s prazno pestjo po glavi, mi bo 14 dni šumelo. Majda! Majda! Majda, odpri! Majda, odpri! Majda! Majda, odpri, ne bo ti žal. Majda, odpri, se ti bom dal. Imena s menoj boš, bogatstvo sveta. Prosim, odkleni mi pot do srca. Rad bi te videl, o Majda zdaj. Prosim, odkri, na hitro zdaj. Zato, ker bi danes pokazal ti rad, da tvoje življenje prinašam pomlad. Majda! Majda! Presneto, kako so lepe. Tale pisem je kot nalaž za Majdo. Kaj pa ti jaš za končarami? Rajši delaj. A bom pa za teboj gledal, budala stara. Lažnivec! Zakaj si me pa vzel? Ja se mi nisi dala miru. To je pa tako, kot bi našo mamo slišal. O, lažnivec, z vsemi 4 sem se branila. Še veš, kaj si napisala na pirh? Jaz nisem nič pisala. A so se same napisale tiste besede na pirhu? Čakaj, ne vem, kar ti poj. Ja, no, ampak ti pa res vse pozabiš. Ti, vedec, ne znaš druge kako konji kovat. Poslušaj, pa si zapomni že enkrat. A sem se že spomnil. Po golih kolenih grem rada za njim, na žganih polenih, če reče, klečim. Bog se usmili. Dobro, da te kdo ne sliši. Še ne bi ti še zapel. No, zapojem že. Po golih polenih grem rada za njim, na žganih polenih,
videti stisala ljudski. Ja, za dekleti pa znaš gledati. Ledo takne, če si upa. Moja, samo moja. Tvoja, rada, ampak... Kaj ampak? Oče. Oče nima pravice, da te sili v zakon z Gašperjem. Janez, ti ne veš, prisegla sem. Majda, živino bodo selili na zelenico. Na počevanju te počakam. Prisegla. So že tu, danes ga pa bomo, Janez. Je Gašper med njimi? Ja, seveda. Ta se bo bahal z denarjem. Potem je bolje, da mi ni. Nasvidenje. Nasvidenje, Janez. Zaljubljeni ljudje pa res trpijo. eno domač. Pa naj se sliši po celi vasi. Evo eno. No pa dajmo, vsi skupaj zapojmo. Helena, ti tudi? Ja, saj čakam, začni. No prav. Majolka od pozdravljena, ker s vinčem si napravljena. Majolka, majolka, majolčica, majolka, majolka, odzunaj ti popisana, odznotraj z vincem štrihana. Majolka, majolka, majol, majol, majolčica, majolka, majolka, majol, majolčica. Zdaj, punci, zdaj pa še vi. Šmarna petica vam dam. No dajte, dajte. Kako je, ne? Časno ali hitro? Ja, kako?
srce je, mat. Zakaj se nisem rodila v strgani bajti? Stokrat rajši bi bila dekla. Pojdimo. Majda, a greš? Kar pojdite, morda mi odleže. Pridem za vami. No prav, pa hitro pridi. Rasti, rasti, rožmari, ide viški drag spomni. Rožmari ima svoj duh, najdo zelež na glasu. Rožmari ima svoj duh, najdo zelen na glasu. Kadar jaz umrlamu, reče krivi milamu, z rožmarina kraskega, nagrna rdečega. Z rožmarina kraskega, Majda, Janez, zakaj jokaš? ne sprašuj. Pri meni se spočiješ. Obljubim ti, ne obljubim. Prisežem ti, imel te bom vedno rad. Nikoli. Ne razumem, kaj pomeni to nikoli? Prisegla sem. Prisegla? Prisegla sem tisto noč, ko so te ujeli, da ne bom nikdar Gašperjeva. Proti očetovi voli, tudi tvoja ne, Nepremišljena prisega. ampak sveta. Vse je uničeno. Janez, ne, saj oče ozdravi. Segal sem po roži, ki je ni moč utrgati. Brez tebe ne bom nikoli srečna. Moji so divji lovci. Z Bogom. Po gozdu tam, kjer zrnica se pase in hišica županova Srečno! Uje deklet okruža sredi jase, bijeli pavajna rihtarjeva čin. Nedeljskem jutru, dragi, pride v goste, v hišici presrečna stavba. Povrne se župan zelene koste, ljubimca lovca divjega spozna. Kulturni poletni festival z osrednjim dogodkom domačo gledališko predstavo že 17. leto zapored polni ta auditorij. Začetki kulturne dejavnosti v tem kraju pa segajo že skoraj 70 letij nazaj. Letošnja ljubezenska igra s petjem je ponovno združila igralsko zasedbo, ki ji namenjamo Gozd cvetjem. Hvala igralcem, pevcem, plesalcem in ostalim sodelujočim. Zaslužijo si en velik aplavz.
svojega je z nami odšel tudi župan naše domžalske občine, gospod Toni Dragar. Prosim vas, da se nam pridružite s kakšno spodbudno besedo, pa tudi, da podelite nekaj šopkov ustvarjalcem letošnje predstave. Spoštovani obiskovalci, spoštovani župani, spoštovane poslanka, spoštovani častničani, spoštovani cerkveni zbor. Res, v bistvu ni bilo nič novega. Tako kot vedno. Presenetijo nas, naredijo tako, kot je treba in ta kultura na Škocenu živi vsako leto.